Prijazen pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica. Neka misel pravi, da kdor poje, slabo ne misli. Bistriškima ustvarjalkama z področja kulture in dejavnosti otrok in mladine, Nadi Stegne in Rebeki Potočnik, je namreč uspelo združiti Reci in piši 856 mladih pevcev, ki so zapeli skupno pesem V nov dan. Sicer pa smo za tokratno oddajo pripravili še nekaj aktualnih in zanimivih prispevkov. Vljudno vabljeni k ogledu. Ustno rajanje po bistriških ulicah. Otvoritev svetovalnega središča in predstavitev knjige Komaj sem shodil, že sem dobil delo v Ljudski univerzi. Okrogla miza o problematiki varstva starejših. Zbor borcev NOB Zgornja Bistrica. Tiskovna konferenca ob 70. obletnici glasbene šole Slovenska Bistrica. Projekt V nov dan. Slavnostna akademija ob občinskem prazniku. Zaključek projekta Enjoy Heritage. V soboto, 2. marca, je v Slovenski Bistrici potekala otroška pustna povorka. Na povorki so sodelovali 2. osnovna šola, osnovna šola Pohorskega odreda, osnovna šola Minke Namestnik Sonje, vrtec Otona Župančiča Slovenska Bistrica, vrtec Črešnjevec, društvo Fridina Mišnica, Frajheimska godba na Pihala, kut gasilske godbe na Pihala Spodnja Polskava, Godba na Pihala Kut Janko Živko Polčane, Ric Slovenska Bistrica in Zavod za kulturo Slovenska Bistrica. Skupaj se je na mestnih ulicah predstavilo okoli 1500 različnih mask. V prostorih Ljudske univerze Slovenska Bistrica so v petek 8. marca odprli novo svetovalno središče. Informativno svetovalna dejavnost v izobraževanju odraslih zagotavlja pomoč pri odločanju, načrtovanju in organizaciji izobraževanja ter razvoju kariere. Je tisto prvo, s čimer se sreča odrasli pred vstopom v proces pridobivanja znanja in kompetenc. Vloga usposobljenega svetovalca, ki prepozna njegove potrebe, zazna strahove in dvome, ki se ga lotevajo, in s katerimi skupaj najdeta to, kar mu najbolj ustreza, je ključna. Magistrica Brigita Kruder, direktorica Ljudske univerze Slovenska Bistrica, je ob odprtju povedala, da je zato potrebno prijetno, urejeno in funkcionalno okolje, ki daje občutek varnosti, zaupljivosti in profesionalnosti. Zato se nam je zdelo pomembno, da ta prostor uredimo tako, pa spet bomo uporabljali izraz, ki izgleda kot ena dnevna soba, se pravi, da ten prvi vtis ni zastrašujoč, da to ni klasična šola, da ni pisarna in da res ustvarimo tudi v vseh naših prostorih videz sodobnega lokalnega andragoškega središča. Zdaj, kako nam to uspeva, boste lahko presodili sami, vsekakor pa, kot je župan rekel, finance so vedno pomembne, vendar pa poleg tega tudi zagotavljanje kakovosti. Odprtja sta se med drugim udeležila tudi dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, in Teja Dolgan z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Mi menimo, da je svetovalna dejavnost ključna dejavnost, podporna dejavnost, ki se izvaja pred izobraževanjem, med in pa seveda tudi po zaključenem izobraževanju in pripomore k posamezniku na njegovi, k ustvarjanju njegove izobraževanje in karierne poti. In seveda ves ta čas Ljudska univerza Slovenska Bistrica pri tem sodeluje, izvaja to dejavnost uspešno, v zadnjih letih še posebej, kar mi prepoznamo na ministrstvu, tudi razmeščamo preko razpisov, seveda zdaj enkrat tako gre, to dejavnost in s tem pa dajemo tudi podlago za umestitev v javno mrežo, ki jo pač nov zakon o izobraževanju odraslih predvideva. Po odprtju so predstavili tudi knjigo Komaj sem shodil, že sem dobil delo. Nastala je kot rezultat dela študijskega krožka. Življenjske zgodbe je ponovno zbrala, zapisala in uredila Urša Kac. Knjigo odlikujejo tudi ilustracije Maše Brdnik, dijakinje gimnazije v Slovenski Bistrici. Ilustracije so na ogled v svetovalnem središču in na hodniku v 2. nadstropju Ljudske univerze Slovenska Bistrica.
Magistrica Tanja Fajon, poslanka Evropskega parlamenta in podpredsednica stranke SD, se je v petek 8. marca v okviru obiska v Slovenski Bistrici mudila tudi v enoti doma dr. Jožeta Potrča Polčane Slovenska Bistrica, kjer je sodelovala na okrogli mizi z naslovom Problematika institucionalnega varstva starejših v Sloveniji in na območju občine Slovenska Bistrica. Na okrogli mizi so sodelovali tudi Iva Soršak, direktorica doma dr. Jožeta Potrča Polčane in namestnica predsednika upravnega odbora pri Skupnosti socialnih zavodov Slovenije. Valerija Lekič-Polšak, direktorica doma starejših občanov Črnomelj in predsednica Združenja direktorjev pri Skupnosti socialnih zavodov Slovenije. Olga Bezenšek-Lalič, direktorica Centra za socialno delo Celje. Miroslav A. Kolenko, stanovalec Bistriškega doma za starejše, predsednik sveta stanovalcev ter podpredsednik sveta domov dr. Jožeta Potrča Polčane, Drago Mahorko, predsednik sveta doma in Irena Jereb, vodja oddelka za družbene dejavnosti pri občini Slovenska Bistrica. Udeleženci so navedli nekaj zaskrbljujočih podatkov. Največje težave, s katerimi se mi srečujemo v zadnjem času so, in to bom rekla tudi, imamo argumente in trdimo, da smo domovi postali največja negovalna bolnišnica in to zastojno. Cena dneva v negovalni bolnišnici oskrbnega dne je 100 evrov plus. Ja. 100 evrov plus, začnemo za 100 evri. Ob tem, kakšne uporabnike pač sprejemamo, ne? Starejši skupaj, svojci, edini v Evropi, nosijo 70% stroškov storitev, celotnih v instituciji, edini v Evropi. Kljub temu, da so celo življenje, bom rekla, plačevali tako pokojninski, da o pravici iz osnovnega zdravstvenega zavarovanja se ne ponavljam. In delež plačil iz žepa uporabnikov se iz leta v leto povečuje. Pred 15-20 leti je bil ta odstotek, bom rekla, obrnjen. Smo imeli 60, celo čez 60% pokrivanja cene iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, danes smo na 31% financiranja iz obveznega zdravstvenega zavarovanja in Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Naše mnenje je, da je država starejše potisnila v domove, nam pa ne daje nobenih ustreznih možnosti, da bi storitev izvajali na dovolj kakovostni način, tako kot mi to znamo in v končni fazi tudi zmoremo. Danes večina, ali pa bom rekla dobršen del domov posluje že z izgubo. Ta, bom rekla, število izvajalcev v rdečih številkah se je podvojilo. To je posledica neplačil oziroma premajhnih plačil Zavoda za zdravstveno zavarovanje za upravljanje zdravstvenih storitev, ki ne pokrijejo več niti stroškov dela predpisanega zdravstvenega kadra. Glejte, mi imamo zakon, kjer je napisano, da je iz osnovnega zdravstvenega zavarovanja potrebno pokriti strošek dela, materialni strošek in amortizacijo. Mi pa danes s temi sredstvi ne pokrivamo več niti stroškov dela. Konkretno za naš dom, ker za vse skupaj pa še ni podatko za leto 2018, vam lahko povem, da smo v 2018 pridelali 100.000 evrov izgube na področju zdravstva ob budžetu 3.095.000 zaposlenih in 195 stanovalcev. In kakor sem se pogovarjala s kolegi, smo, bom rekla, tukaj kar nekako približno enaki. Ne? In zdaj, ko po drugi strani slišimo na strani, bom rekla, predvsem Ministrstva za zdravje ali pa Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ki je, jaz rečem, nič drugega kot distributer našega denarja, da domovi še vedno premalo krvavimo in da zato imamo takšno ceno, kot jo imamo. Presežki in namočitajo, ja, presežke prihodkov nad odhodki.
se jaz vprašam in vprašam vedno, tudi bom rekla širšo javnost, kako si pa predstavljate naše poslovanje, če ne bomo imeli presežkov, prihodki nad odhodki. Zgodilo se nam je, da so se razbila vrata, da so odpadle ploščice in ker nimaš sredstev, ker nimaš teh presežkov, niti tega več nisi zmožen financirati. Ker država v investicije, v investicijsko vzdrževanje ne vlaga nič. Se pravi, prepuščeni smo sami sebi, ob tem, da je večina domov za starejših v Sloveniji stara 40 let. Člani in članice krajevne organizacije borcev za vrednote NOB Zgornja Bistrica so se v soboto 9. marca sešli na letnem zboru. Na zboru so izvolili novo vodstvo krajevne organizacije, za novega predsednika so izvolili Vladimirja Jelena, ki je na tem mestu zamenjal Boruta Krudarja. Člani so prisluhnili tudi poročiloma o delu krajevne organizacije borcev za vrednote NOB Zgornja Bistrica in Združenja borcev za vrednote NOB Slovenska Bistrica za leto 2018. Kot so povedali, pa jih kmalo čakajo nove prireditve. Skupaj s krajevnim odborom Zveze borcev Zgornja Polskava bodo že v nedeljo 24. marca ob 11. pripravili spominsko svečanost v Gaju pri Zgornji Polskavi. V nadaljevanju tega leta se bodo na lokalnem območju udeležili tudi spominske svečanosti na Sagadinovi domačiji v Srecah pri Makolah, svečanosti ob dnevu upora proti okupatorju na Boču, Šarhovega pohoda in festivala miru na Treh kraljih, svečanosti pri partizanski tehniki Merniku Božjem nad Oplotnico in 60-letnice postavitve spomenika borcem Pohorskega bataljona. Poleg tega se bodo med drugim udeležili spominske svečanosti na Poljani pri Prevaljah in proslave na Menini planini, ter si ogledali premiero filma O bitki na Menini planini Preboj. Za letos načrtujejo tudi udeležbo na komemoracijah ob dnevu spomina na mrtve pri spomeniku v Visulah in pri spomeniku žrtvam nacizma na pokopališču v Gradcu. Letos naj bi dokončali še urejanje okolice spomenika NOB v Visulah in uredili lastništvo nepremičnine, na kateri stoji ta spomenik. Pred začetkom zbora so mladi iz Visul izvedli krajši kulturni program. Glasbena šola Slovenska Bistrica letos praznuje 70. obletnico delovanja. V tem obdobju je bilo precej pomembnih prelomnic ob prvih korakov nastajanja in samostojnega delovanja, pridružitve Centru za glasbeno vzgojo v Mariboru in večkratnega preimenovanja do ponovne osamosvojitve. Šola je prerasla v večji javni vzgojno-izobraževalni zavod v Sloveniji, v katerem nudijo možnost osnovnega glasbenega in baletnega izobraževanja. Jubilej bodo obeležili številnimi dogodki, katere je v ponedeljek 11. marca na novinarske konferenci v prostorih šole podrobneje predstavila Radmila Bikič-Magdič, ravnateljica glasbene šole Slovenska Bistrica. Uvodoma so ob občinskem prazniku skupaj z Zavodom za kulturo Slovenska Bistrica v galeriji Bistriškega gradu odprli potujočo razstavo ob 200-letnici glasbenega šolstva v Sloveniji. 1. aprila bodo v stari dvorani SNG Maribor predstavili svojo baletno produkcijo, maja bodo ob občinskem prazniku v Polčanah in Oplotnici pripravili kulturni program, slavnostna akademija pa bo 25. novembra. Ob častitljivi obletnici bodo izdali tudi zbornik. Moram z veseljem poudariti, da že marca 2018 se je na mene nekako obrnil gospod Aleks Štakul, ki se je spomnil, da šola bo v kratkem praznovala in se je tudi pisno obrnil name, če bomo seveda načrtovali kakršne koli aktivnosti, da je pripravljen. Z gospodom Štakulom sva se že večkrat srečala, z veseljem se je odzval po vabilu, prinesel je veliko dokumentacije, ki je hrani še iz časa vodenja njegovega očeta, gospoda Oskarja Štakula, ne samo te dokumentacije, ki se nanaša na delovanje, prineso je tudi veliko notnega gradiva, kajti gospod Oskar Štakul je vodil
različne orkestre in sam je pisal priredbe, tako da še rokopise, aranžmajev, ki jih je v tem času prirejal za svoj orkester in še kaj mene najbolj fascinira, to so ohranjene partiture, ki se tako lepo vidijo pa pisane svinčnikom. Ne vem, če bi to z današnjim papirjem, zagotovo je še v kvaliteti papirja in pisal, s katerim se v tem času pisali. Nekaj tega gradiva bomo tudi uporabili zagotovo za naš zbornik. Potem pa smo se lotili tudi pridobivanja dokumentov, ki so že v pokrajinskem arhivu v muzeju. Obrnili smo se na konzervatorij Maribor, ki nam je dal podatke, do katere letnice se hranijo podatki in gradivo za našo šolo. Do leta 1995 celotna dokumentacija v pokrajinskem arhivu Maribor, tako da so naše kolegice se v času jesenskih počitnic napotile na raziskovanje in pridobivanje gradiva. Večkrat s kolegom Petrom Skrbišem pa sva osebno obiskala tudi arhiv, ki je na konzervatoriju Maribor, pa da smo to dokumentacijo od leta 1995 pa do 2010. Kajti od 2010 seveda hranimo tukaj sami. In to so tiste prve aktivnosti. Seveda zdaj pa še intenzivno potekajo pogovori z ljudmi, kolegami, ki so v tem času živeli za šolo, delovali znotraj šole ali pa kakorkoli bili povezani z njo. Tako da ta zbornik nastaja in njegov izid načrtujemo v jesenskem času, ko se bo tudi jubilejno leto zaključilo enkrat meseca novembra. Bistriški ustvarjalki z področja kulture in dejavnosti otrok in mladine, Nadja Stegne in Rebeka Potočnik, sta v okviru projekta skupinskega petja Združenih mladinskih in otroških zborov, ki delujejo v vzgojno-izobraževalnih zavodih občine Slovenska Bistrica, združili 856 mladih pevcev, ki so v Bistriškem mestnem parku zapeli skupno pesem V nov dan. Avtorica besedila je Rebeka Potočnik, priredbi za mladinske in otroške zbore pa je pripravila Nadja Stegne.
V torek, 12. marca, je bila v Viteški dvorani gradu Bistrica slovesna akademija o občinskem prazniku občine Slovenska Bistrica. Ob tej priložnosti so bila podarjena tudi priznanja občine Slovenska Bistrica. Listino občine Slovenska Bistrica sta prejela Viktor Markel in Marjan Pipenbacher za izjemne dosežke in uspehe na področju projektiranja mostov in drugih zahtevnih inženirskih objektov v Sloveniji in tujini. Vprašal vas bom pa takole, če bi se recimo zdajle vrnili na začetek vaše poklicne poti in bi stopili na ta most in po njem korakali skozi čez vse globeli, soteske, kanjone, kaj menite? Moram reči, da če nazaj pogledam, da sem imel kar nekako srečo v življenju, vedno ni vse v rokah človeka, da bi načrtoval pa planiral hodil po poteh, ki si jih nekako začrta, ampak včasih je tudi, kako se kak čas obrne svoje. Izkoristiti je pač treba priložnosti, ki se ti pokažejo. Nagrade in priznanja v bistvu formalizirajo, institucionalizirajo naše delo, naše rezultate, ampak tisto, kar posebej šteje, je pa najbrž osebno zadovoljstvo ob spoznanju, da opravljamo poslanstvo, ki smo si ga izbrali, ki nam je bilo dano v skladu s svojimi vzgibi, željami, sposobnostmi, možnostmi. Ja, prvič, hvala, ne. Glejte, imamo en dober poklic, ne. To je poklic, bi rekel, da ustvarjamo, da v bistvu misel, ideja, ki nastane v glavi, preko roke, preko svinčnika gre na papir in na koncu se, bi rekel, materializira v naravi. Ne? To je eno tako posebno zadovoljstvo. Ne? Priznanja občine Slovenska Bistrica pa so prejeli. Smučarsko-skakalni klub Šmartno na Pohorju za uspešno delo vzgajanje mladih kadrov in skakalcev ter 40 let delovanja. Milan Mom za dolgoletno prizadevno delo v krajevni skupnosti ter na drugih področjih življenja in dela v kraju. Ter Zdenka Bizjak za dolgoletno aktivno delovanje na kulturnem področju in delo v krajevni skupnosti. Slavnostni govornik na akademiji je bil župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Kulturni program je izvedla glasbena šola Slovenska Bistrica.
Zavod za kulturo Slovenska Bistrica je skupaj z glasbeno šolo Slovenska Bistrica ob tej priložnosti v galeriji odprl potujočo razstavo ob 200-letnici glasbenega šolstva v Sloveniji. Program sta povezovali Jana Jeglič in Mateja Lešnik. Projekt Enjoy Heritage, s katerim so partnerji Slovenije in Hrvaške razvili čezmejni turistični produkt, ki vključuje zanimivo interpretacijo naravne in kulturne dediščine ter pestra doživetja za različne ciljne skupine s poudarkom na mladih, je v zaključni fazi. V projekt sodelovanja je poleg občine Slovenska Bistrica, ki je tudi vodilni partner, vključenih še 6 partnerjev. Rezultate projekta so v sredo 13. marca v prostorih Bistriškega gradu podrobneje predstavili Martina Zajnkovič z občine Slovenska Bistrica, dr. Juri Gulič z Zavoda za varstvo narave, Bernarda Karo z Zavoda za turizem Maribor Pohorje, Dijana Hršak z javne ustanove za upravljanje z zavarovanimi naravnimi območji Krapinsko-Zagorske županije, Kristijan Brkič iz Naravnega parka Žumberak Samoborsko hribovje, Toni Šarič iz mesta Ozal in Slobodan Vogrinec iz občine Vrsar. Vodja projekta Martina Zajnkovič je poudarila, da so izvedli veliko dejavnosti. K sodelovanju so pritegnili tudi šole, vodnike in strokovne službe. Dodala je, da bodo na posameznih točkah izvajali doživljajske programe. Udeležence konference je pozdravil tudi dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, ki je dejal, da bodo tako omogočili tudi razvoj trajnostnega turizma. Projekt Enjoy Heritage sofinancira Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj v okviru programa čezmejnega sodelovanja Interreg Slovenija-Hrvaška. Policisti policijske postaje Slovenska Bistrica so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Obravnavali so 8 kaznivih dejanj, od tega 3 kazniva dejanja tatvine, 2 kaznivi dejanji poškodovanja tuje stvari, kaznivo dejanje povzročitve splošne nevarnosti, kaznivo dejanje ponarejanja listin in kaznivo dejanje goljufije. Slovenska Bistrica. Neznani storilec je poškodoval parkirano osebno vozilo in s tem dejanjem povzročil za 400 evrov materialne škode. Spodnja Polskava. Neznani storilec je iz rezervoarja tovornega vozila odtujil gorivo in lastnika oškodoval za 120 evrov. Videš. Neznani storilec je v gozdu opravljal poseg dreves, pri čemer je drevo padlo na 20 kV daljavod in presekalo žice. Ob tem se je vnela podrast, s tem dejanjem je nastala skupna materialna škoda v vrednosti 10 tisoč evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 14 prometnih nesreč. Od tega so 2 prometni nesreči obravnavali kot prekršek, v 7 primerih so odstopili od ogleda kraja nesreče, v 5 primerih pa so napisali uradni zaznamek. Zaradi kršitev cestnoprometnih predpisov so podali 3 obdolžilne predloge na okrajno sodišče v Mariboru, izdanih je bilo 44 plačilnih nalogov in začasno odzeta 3 vozniška dovoljenja. Eno osebno vozilo je bilo tudi zaseženo. Zaradi kršitev javnega reda in miru so opravili 4 intervencije na javnem kraju in jih zaključili z uradnim zaznamkom. Alpinistični klub Impol Slovenska Bistrica je v soboto 9. marca v športni dvorani Bistrica gostil uvodno tekmo Vzhodne lige 2019 v športnem plezanju. Tekma je bila uspešna tako z organizacijskega kot z tekmovalnega vidika. Nastopilo je 312 plezavk in plezavcev. Odlično so se izkazali tudi tekmovalke in tekmovalci domačega kluba, ki so si v absolutni konkurenci priplezali 3 uvrstitve na zmagovalni oder. Med tekmovalci brez licence državnega prvenstva pa so na oder za zmagovalce stopili 2-krat. Skupaj so bili na tekmi po številu osvojenih točk drugi najuspešnejši klub med 26 klubi. Med mlajšimi Cicibankami in Cicibani, kjer razvrstitve ni, so do vrha obeh smeri priplezali Vesna Tarkuš, Zoja Leskovar in Matic Kneževič, Aniki Potočnik in Jurijo Verešu je uspelo priplezati do vrha ene smeri.
V starejših kategorijah so v absolutni konkurenci osvojili 2 prvi mesti in 1 drugo mesto. Ema Seliškar je zmagala med starejšimi deklicami do 16 let, Lucija Targoš je bila prva, Maja Kramberger pa druga med kadetinjami do 18 let. V B kategoriji tekmovalcev brez licence državnega prvenstva je Zoja Gobec med starejšimi deklicami osvojila 2. mesto, Val Šajt pa med mlajšimi dečki 3. mesto. Športna zveza Slovenska Bistrica in Javni zavod za šport Slovenska Bistrica sta ob občinskem prazniku pripravila tradicionalni turnir v malem nogometu. V športni dvorani v Slovenski Bistrici se je v ponedeljek 13. marca pomerilo 6 ekip. Lansko zmago so obranili novinarji, ki so v finalu premagali športne delavce z 2-1. Ja, lahko rečem, da po spominu, pravzaprav verjetno na vseh srečanjih sem nekako bil deležen in seveda ne, da bi bila to floskola, pravzaprav gre za odlično organiziran turnir, ker pravzaprav se dobimo vsi, ki smo nekako sooblikujemo občinski svet oziroma občinsko dogajanje in z veseljem bomo prišli tudi 2. leto, moram pa reči, da smo bili letos malo pod pritiskom, ker smo lani osvojili rutinirano 1. mesto, letos pa so se ekipe zelo pripravile na nas očitno in je bila borba, kot se temu reče, prava in poštena do konca in smo veseli, seveda, da smo 2. zapored na 1. mesto. Vsekakor smo lahko res ponosni na ta turnir, ker je ene posebne vrste druženje ljudi iz različnih sfer občinskih služb, področji, je res tisto, ki v bistvu ni pogosto in smo lahko ponosni, no, da zdržujemo to tradicijo in jaz upam, da bomo še na naslednjih 15 let oziroma še več držali to tradicijo. 3. mesto je osvojila vojašnica Vincenca Repnika Slovenska Bistrica, ki je v odločilni tekmi z 9-2 slavila proti policiji. Ja, pri nas, kaj se tiče same zadeve, to se pravi civilno-vojaškega sodelovanja iz 670. polka, kar je tudi tradicija, ker redno obiskujemo ta nogometni turnir, pa ne samo nogometni turnir, tudi na splošno zadeve, kateri so vezana z vašo občino in tudi z vsem vajami, kateri imamo po Sloveniji zunaj, se najde ekipa, da sodeluje na tem področju. In smo res počaščeni, da nas vsako leto vabite in ne glede, ali smo zdesetkani ali nismo zdesetkani, se tega turnirja udeležimo. V tekmi za 5. mesto je občina Slovenska Bistrica 7-2 premagala direktorje. Najboljšim 3 ekipam je pokale podelil dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica. Ostala 3 moštva pa so prejela praktične nagrade. Ja, no, jaz vsekakor ta dogodek pozdravljam, zdaj mislim, da ima več pomenu. Ne. Najprej je treba reči, ne, da jutri občina praznuje svoj praznik, tako da čestitka seveda vsem ob tem prazniku. Drugi del je seveda čisto športni del, na nek način gre tudi za gojenje športa, bom tako rekel, ne, in tudi zgled verjetno mlajše generacije, upam, da boste znali to tudi prenesti in seveda govori o tem, da iz različnih sfer se ukvarjamo, pa se ukvarjajo z športom. Za tretji del je pa seveda povezan sigurno tudi z tem, kar ste menili, z druženjem. Pravo je, da se ne samo na poklicni poti srečujemo, da se srečamo tudi v takih dogodkih, da se kakšna reče, ne, zdaj kakšna se tudi zaiskri na igrišču, pa se pol to hitro pogasi, ne, se te stvari se hitro uredijo in seveda jaz pač vse pozdravljam, ne nazadnje seveda tudi vsem čestitam za današnji nastop, so priznanje vsem, ne, ki imate toliko godicije, da lahko 3x20 igrate gor pa dol po tem igrišču, ne, to je vse tako naporno, kako veliki nogomet iz izkušenj in seveda verjamem, da bo to druženje na tak način potekalo tudi v prihodnje ob torej te priložnosti, pa tudi v nekaterih drugih priložnosti, ko se pač srečujemo. Ne, za šport je že tisto, kar nas ne, na nek način tudi, lahko rečemo, povezuje, ne, in verjamem, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. Zdaj, pa še ena stvar res, ne, kar zadeva, zdaj to pa čisto, kar se tiče občinske ekipe, jaz ostalih ekip ne bom komentiral, ne, zato ker da so tudi posamezne ekipe, imajo zelo barvito lestvico, no bi lahko rekli, ne. Zdaj, kar zadeva občinske ekipe je tak, ne, zdaj v ožji občinski upravi mi pomlajujemo naše vrste, ne, skrbim za to, ne, sam pomladek ni pravega spola, ne, kar se nogometa tiče, ne. Tako da bo treba verjetno prihodnje le premisliti,
če ne bi imalo vse kak šport zamenjali. Ne? Po drugi strani pa ekipa, ki je danes zastopala barve občine, je le tista, na katero vedno računamo, gre v bistvu za ekipo civilne zaščite. Ne? In ne samo to, da jo mi ves čas rabimo, ker zdaj civilno zaščito vedno rabite, nekdaj je težka situacija, v tem primeru za občine tudi tako tak turnirno. Hrbtenica civilne zaščite so pa seveda vedno gasilci, ne sem vedno reče, mi vedno računamo na vas in ko ste videli, vedno so pripravljeni pomagati. Ne? Najboljši strelec na turnirju je bil Damjan Bezjak iz vojašnice Vincenca Ritnika Slovenska Bistrica. Ja, tu ni bilo nekega posebnega recepta, to je bil uspeh vse ekipe, zato ker dejansko je vsa ekipa pripomogla in s podajem in s trudom, da je prepeljala do, jaz sem bil na koncu pač tisti, ki sem dosegel zadetke, zaslužna pa bila vsa ekipa za te zadetke. Pokal za najboljšega vratarja pa je prejel športni delavec Henrik Stegne. Glede najboljši vratar sem malo presenečen, sicer res, da sem dobil na ven golo, ampak rekreacija, to je moj največji hobi, nogomet in vedno bližam še 60 in vedno bom, ko bom lahko, bom tekal za žogo. Kaj ti pomeni tale dogodek današnji? Tale dogodek mi zelo veliko pomeni. Nekako sem akter tega začetka, tele prireditve in sem zelo vesel, da sem še vedno med temi športniki, ki so eni celo do 40 let mlajši od mene. Ne? S tem zaključujemo redno tedensko informativno oddajo Bistriških tednih in vas pozdravljamo do prihodnič. Pa srečno!